Za začetek bi zdaj vas prosila, da se še vi na kratko predstavite in poveste nekaj o svoji življenjski poti. Tako, sem podjetnik že kar nekaj časa, imam dve podjetji v Ameriki, dve v Sloveniji. Začel sem z nič kreditom od banke, tako da študiral sem na ekonomske fakulteti, magistriral iz podjetništva. Tako da vse, kar sem naredil, sem res iz prakse se naučil, predavam v digitalnem marketingu, to je neko moje področje, zaslužek na internetu. Amazon pa sem spoznal leta 2018 in od takrat vidim, da je taka zanimiva priložnost. Tudi za slovenska podjetja, za Slovence, tako da učim, te znanje predajam naprej. Ok, super. Če greva malo na spletno trgovanje, me zanima v bistvu, kakšni so vaši začetki poslovanja? Govorimo o spletni trgovini. O spletni trgovini. Tako, imel sem že več spletnih trgovin, eno sem leta 2019 prodal, bilo je za ljubitelje živali, za pse in mačke, tako tam sem se veliko naučil, prodali smo knjige, imeli smo založbo, majice, razne izdelke, revijo in tako naprej. Zdaj imam pa v bistvu neke svoje seminarje, sem tudi prodal konference preko interneta, tako da spletne trgovine so neko tako področje, ki sem ga zelo dobro spoznal in probo različne niše in v Sloveniji tudi s tem nekaj naredil. Ok. No, če so že pod Sloveniji, kakšne so vaše izkušnje s spletno prodajo v Sloveniji? Pa je bila ta prodaja tudi uspešna? Zdaj, uspešna je za vsakega neko drugačno merilo. Za mene je bilo, da je bila uspešna, no? Za nekoga mogoče bi to pomenil velik uspeh, manjši uspeh, pač odvisno, kakšni so cilji glede tega. Ampak lahko rečem, knjigo smo razprodali, neka prodajna uspešnica je bila, majica smo dobro prodajali, revijo smo kar naredili uspešno, ena izmed najbolj uspešnih blagovnih znamk, tako da sigurno je zanimivo. Se mi zdi pa, da Slovenija je nek tak mehen trg in je nek globalni prodor, ko vidiš, kaj se da recimo na Amazonu narediti, napram Sloveniji, z enim izdelkom je to v bistvu največji potencial, ker Amazon za tebe dejansko se dela, skladišči, pošilja, vsake 14 dni ti nakaže denar in je ta posel v bistvu bolj enostaven kot neka spletna trgovina v Sloveniji. Ok, torej lahko rečemo, da v bistvu je bila uspešna, ne? Je bila uspešna, tako, je bila uspešna. Za mene je bila uspešna, tako. Super. Kako se vam pa zdi razvita spletna prodaja v Sloveniji? Stalno bolj razvita. Zdaj sploh, ko so te tuji igralci začeli prihajati v Slovenijo, recimo About You, Zalando in tako naprej, je ta spletna prodaja vse še bolj širi, tako da je kar že dokaj zasičena v teh nekih znanih nišah. So pa kakšne obrobne niše, no? So pa še vedno potencial. Ok. Kakšen potencial pa ima spletna prodaja v Sloveniji? Jaz mislim, da zaradi koronavirusa je po celem svetu spletna trgovina stalno boljša. Ljudje so šli tudi tisti, ki mogoče niso prej interneta toliko uporabljali, so na internetu, tako da potencial sigurno ima. Je pa treba gledati, mislim, da te obrobne niše, bolj kot neke take niše, ki jih vsi poznajo, naprimer svrna, zdaj, ko so tuji playeri, tuji igralci prišli, ne vem, oblačila, zna biti hitro zasičena niša, no? Tako da so kakšne niše take drugačne mogoče, ko ne mislimo, da so tako zanimive, pa so zelo lahko zanimive, no? Za neke zaslužke in tako naprej. Tako da mislim, da ima potencial, še vedno. Tako, kot ste povedal, s korono je v bistvu vse se sam še dvignali. Točno tako, zaradi korone so ljudje šli pač na internet in internet je ena taka stvar, spletna trgovina, ki je bila pa edina, po celem svetu je bila rast, ne? Ravno zaradi koronavirusa. Medtem, ker so ostale dejavnosti, restauracije pa tako naprej bile zaprte, si pač na internet šel in si mogel biti dobesedno presiljen nekje, da si na internet naročil. Ali pa si se naučil za neke starejše ljudi, ki prej niso znali interneta, so zdaj prvič mogoče izkusili to in je dejansko razvoj spletnih trgovin pa popraševanja je neverjetno narastel dobesedno čez noč. Ja, zdaj se je tudi veliko starejših soočal z internetom. Točno tako, ja. Ravno zaradi tega, ker so bili presiljeni v to in so mogli pač, ne, spoznati, se to naučiti, tako da tukaj smo zelo napredovali. Kaj da? Niso imeli izbire. Niso imeli izbire, točno tako, ja, so mogli, tako da to je res, ja, se strinjam. No, evo, zdaj pa, če greva malo bolj na sam spletni portal Amazon, kje ste vi dobil prve informacije o Amazonu na splošno? Preko raznih tujih tečajev, na YouTube sem videl, no, pogovarjal sem tudi nekaterimi Slovenci, ki so že uspešno prodajali na Amazonu, tako da največ informacije pa sem dobil iz tujine. Iz tujine sem se naučil, no, so tudi ena taka, recimo, ena taka, ne vem, brezplačna na svet ali karkoli. Če vas karkoli zanima, na YouTube so recimo zelo dobre informacije, tako da na YouTube lahko marsikdo dobi kakšno zelo zanimivo informacijo od svetovno znanih predavateljev, strokovnjakov pa tako naprej, tako da YouTube je ena taka dobra rešitev. Ok. Kdaj ste se pa začeli ukvarjati s prodajo na Amazonu?
leta 2018 prodajam v Amazonu, na Amazonu ZDA in Kanada, tako da ta dva tržišča, torej 3 leta zdaj v bistvu že prodajam na Amazonu. Okay. Zakaj ste se pali za ta spletni portal odločil, zakaj ne za kakšen, ne vem, eBay, karkoli drugega? Karkol. Amazon je največja spletna trgovina na svetu, tako da tukaj je pač top player. Če gledamo, ne vem, več kot polovica Američanov kupuje na Amazonu, tako da ga poznajemo, zaupajo in tukaj se res dogajajo prodaje. Pa videl sem zaslužke od drugih, kaj se je v bistvu z Amazonom da narediti. Bil sem zelo presenečen, no? Jaz sem imel kar nekaj izdelkov v slovenski spletni trgovini, potem sem pa videl, da za enim izdelkom lahko v ZDA hitro prideš do nekih, ne vem, $1000 prihodka na dan, tako da sem pa rekel, zakaj ne bi probil z Amazonom, pa pač s tem začel. Moj prvi izdelek ni bil uspešen, potem pa seveda s pravim znanjem sem dobil informacije, da sem naredil uspešne izdelke. Ne? Ok, katere vrste izdelkov pa prodajate na Amazonu? Mi gledamo, kje so priložnosti, zdaj trenutno gremo v neke dražje izdelke, torej izdelke, ki so nad $50. Zdaj ena stvar, Amazon prodajalci, tiste izdelke, ki jih trenutno prodajajo, ponovadi ne govorijo točno, kjer se prodajajo. Lahko pa povem, kaj sem prodajal. To so bile recimo papirnate rože, paper flowers, to smo prodajali, pol sem prodajal chin strap, to je v bistvu neki strah proti smrčanju, neka taka trak v bistvu narejen. To smo imeli, mislim tako, različne stvari smo probali, čist različne niše. Gledamo, kjer so slabi prodajalci, kje je popraševanje, kjer se da neke stvari izboljšati in potem stopimo v to tržišče. Okay. Prej sva že omenila tale potencial Amazona v Sloveniji. Kakšno pa je vaše mnenje glede uporabe spletnega portala Amazon na splošno? Torej? Uh-huh. Govoriva to za slovenska podjetja pa za Slovence, kaj v bistvu, ne? Kaj jim lahko pomaga na ta način. Ja, to je v bistvu nek nov kanal, neka nova prodajna, prodajo lahko dosežejo. Zdaj, kar je ena tudi velika prednost je, da od februarja 2020 slovenska podjetja lahko prodajo na Amazonu v Evropi. Prej tega ni bilo, tako da to je zdaj res neka dodatna možnost. Torej, lahko prodajo na Amazonu v Nemčiji, Amazon Italija. Prej sem imel samo na ZDA Kanada, pa tako naprej. Zdaj imaš pa tukaj še Evropo dodatno odprto. Torej, Amazon ima več tržišč v bistvu po svetu in zdaj končno res slovenska podjetja lahko prodajajo. Ja, pa se pravim, ta posel je, ko ga enkrat postaviš, zelo enostaven, Amazon ti nakazuje vsake 14 dni denar, oni pa res za tebe vse delajo. Ti na Kitajskem naročiš izdelek, najde zanimiv izdelek, ga poščaš v Amazon, pa res samo dejansko par ur na teden ti vzame, da oglaševanje urejaš pa tako naprej. Tako da, ko poznaš ta posel, je zelo enostaven. Ker pa v Sloveniji greš, ne vem, na pošto, moraš izdelek ti vrnejo, ogromno nekih komplikacij za, ne, za manjši splen, tako bi rekel, po mojih izkušnjah. Ok. Katere pa so ključne prednosti in slabosti v bistvu prodaje izdelkov na Amazonu? Zdaj, ok, recimo slabost je, če ne najdeš dobrega izdelka, boš težko prodal. Torej, zelo je pomembno, da res najdeš pravi izdelek. Mi imamo neke kriterije, ki gledamo, torej, da je dobro popraševanje, da je slaba konkurenca, preveraš v bistvu vse te, kakšne so provizije, ki boš plačal Amazonu, da se ti bo zadeva splačala. Res dobrega proizvajalca najdeš, imamo tudi na Kitajskem nekega inšpektora, ki preveri izdelek. Torej, res zelo pomembno je od pravega izdelka. Če izdelek ne bo dober, še enkrat prodaja ne bo šla, tako da res je treba narediti domačo nalogo, dobro narediti raziskavo, pa tako naprej. No? To je neka, ne? Slabost je, da je tudi neka globalna konkurenca, mora biti seveda zelo dober v tistem, kar pač počneš, res dobre fotografije, dobre opise, imeti dobre poslovne partnerje, pa tako naprej. No? To tudi ena slabost mogoče, da rabiš denar, zaposlil na Amazonu, rabiš vsaj 2500 evrov, no? To je res nek minimum, ki ga jaz svetujem svojim tečajnikom, da ga pač imajo. No? To prednosti so pa, da lahko z enim izdelkom hitro dosežeš $1000 na dan prometa, zdaj poprečno ostane 25-40%, torej ti lahko, ne vem, v 3, 4, 5 dneh recimo zaslužiš kar v slovenski neki poprečni plači, samo z enim izdelkom za par urami dela na teden. Če veš seveda, kaj pač počneš. Ne? In je pač neka, prednost je tudi, da so neka nova tržišča na voljo, torej lahko v Italiji prodajaš, v Nemčiji, Kanadi, vse lahko delaš preko interneta, ne rabiš biti tam, oni vse poskrbijo in se pravi, vsake 14 dni nakažejo denar, dodaja samo v bistvu izdelke ali pa naročuješ robo, tako da vse v bistvu oglaševanje poteka preko Amazon platforme lahko, tako da to so vse neke prednosti pa ne. Je pa treba seveda vedeti prave informacije, to po vsak posel, pa moš nekaj vedeti, ne? Ja. Da lahko potem stvari uspešno narediš. Ok. Kakšne pa so priložnosti in tveganja na poti do vstopa na Amazon?
je tvegane so, da recimo, da vidim, da ljudi mislijo, da bi pač hitro uspeli, če nimajo pravega znanja. Ne? Če nimaš res pravega izdelka, boljš, da ne greš na Amazon. Ne? Res je treba dobro preveriti, obstajajo programi. Trenutno recimo najboljši program za Amazon je Helium 10. Tukaj lahko preveraš točno, koliko delajo ostali prodajalci, slaba mnenja konkurentov, pa vidiš, kaj se da izboljšati. Tako da res, vidim, da največja težava, zakaj ljudje ne uspejo, kjerkoli poslo, no? Ali online, ali kjerkoli druge, da pa se ne posvetijo, ne? Če se nekaj, moraš pač pogledati, ti izdelek moraš res dobro narediti. Tako da to je neka tako tveganje, priložnost, pa sigurno pač vstop na novo tržišče, večja prodaja, večji prihodek, večji zaslužek. To so v bistvu ne, te zadeve. Tako. Prej sva že sicer omenila te dejavnike, kateri so po vašem mnenju ključni dejavniki, ki vplivajo na izbor pravega izdelka, s katerim lahko dosežemo uspešno prodajo, kot sva že prej ne rekla, da se v bistvu gleda povpraševanje, koliko je kaj povpraševanja po izdelku. Tako, gleda se povpraševanje, da je seveda čim večje, da je slabša konkurenca, pogleda se slaba mnenja konkurentov, vključi se program, ko se ga omeni Helium 10, recimo, no? Se pogleda, koliko dela ostali prodajalci, želite si pač čim manj ocen, recimo nekih zadev konkurentov, da imajo pač čim manj ocen, ker ocene je malo težje dobiti na Amazonu, to je ena taka stvar, potem se seveda izračuna provizije, pogleda se težo, velikost izdelka in tako naprej, no? Tako da res je treba vse te izračune pač prej narediti in najti res dobrega proizvajalca, da inšpektor pride na Kitajsko, da preveri robo, preden se odpošlje na Amazon, pa tako naprej. To so vse te neke stvari, ki so zelo pomembne. Zelo pomembne so tudi fotografije izdelka, tukaj tudi ljudje, no. Ravno sem imel neko tečajnico, ki je govorila, ja pa res moram dobre fotografije narediti. Fotografije so zelo pomembne, ker na podlagi fotografij se kupci odloča in tukaj se res ne smeš parati. No. Ja, ponovat prvo, kar vidimo, je fotografija. Fotografija, fotografija ok, nas tudi privleče pol. Ja. Tako da res priporočam, pa tudi recimo video je zdaj neka možnost dodatna, da se doda. Vse te možnosti je treba izkoristiti no, na Amazonu in res narediti dobro predstavitev, ker pač tu imaš par sekund, da ljudje ka vidijo, da se odločijo za tvoj izdelek. Ne? Seveda je pa pomembno, da je kvaliteten izdelek. Če bo zdaj ljudje kupati, pa da bo dal slabo mnenje, pa nisi naredil nič. Pa naredil kratkoročen posel, ko dobiš enega slaba mnenja, pa res to je tudi neka taka nevarnost. No? Ne? Če nimaš kvalitetnega izdelka, tudi ne prodajati na Amazonu. Okay. Potem, kako visok je začetni vložek ob vstopu na Amazon, bo se tudi že nekaj? Tako, vsaj 1500 evrov svetujem, seveda pa jaz mislim, da so večje priložnosti še pri večjih vložkih, vsaj 10.000 evrov, ampak za 1500 evri lahko začneš, jaz sem začel za vsaj 1500 evri, tako da lahko že s tem zneskom tudi v bistvu nekaj napiš. Pa kupaš ne, 200 izdelkov za začetek, pa postopoma v bistvu prodajaš, ko nekaj zaslužiš, pa tako naprej. Okay. Na kakšen način pa lahko v bistvu dodatno povečamo prodajo izdelka na Amazonu in kakšna je vaša strategija? Tako, tukaj so zdaj opcije, tako kot po vseh teh spletnih poslih. Recimo, influenceri so ena opcija, Facebook oglaševanje, Google oglaševanje, ampak jaz mislim, po vseh naših izkušnjah najboljše deluje Amazon oglaševanje, torej ti znotraj Amazona rečeš, ta izdelek bi oglaševal, plačaš, ne vem, na klik ali pa ne vem, video oglašuješ karkoli, In potem, ko ljudje iščejo neke izdelke, ko ljudje, ko pridejo na Amazon, hočejo nekaj kupati, mu prikažeš tvoj izdelek in na ta način prideš do neke prodaje. Tako da Amazon oglaševanje res stalno več omogoča in jaz mislim, da je to najboljša strategija, ki jo mi uporabljamo. Da res izkoristimo pač to platformo. No? Dobro. Potem Amazon zdaj bolj z vidika Slovenije. To sva tudi že malo preomenila. Kje menite, da je večji potencial spletne prodaje v tujini ali doma in zakaj? Jaz mislim, da Slovenci res še ne, mislim, prvo eno stvar rekel, na Amazonu večina prodaj, ki se zgodi, so drugi prodajalci. Torej, to so prodajalci iz drugih držav in ne samo Amazon. Torej, ljudje, čisto enostavni ljudje, preprosti ljudje prodajajo na Amazonu. Bodi si so to, ne vem, Poljaki, Slovenci, Hrvati, Čehi, ne vem, Italijani, kdorkoli na Amazonu pač ljudje prodajajo, to govorim za ZDA, za vse te druge države, no. Tako da Amazon nima sam interes, da bi on sam prodajal, ampak drugi ljudje prodajajo in tukaj je res neka priložnost, no. In škoda, da Slovenci, mislim, stalno več ljudi se odloča, ampak še vedno ne vejo, kakšen je potencial Amazon, kaj omogoča. To so zares takimi enostavnimi izdelki, ki bi v Sloveniji mogoče težko prodal, ker je pač omejena publika, recimo v ZDA je 300 milijonov in 330 milijonov ljudi, no. Tako da, in če je polovica na Amazonu, je to res ogromna publika in ogromen potencial za neke izdelke, tako da mislim, da tukaj je res velik potencial za večjo prodajo, večji zaslužek, pa za doseg novih kupcev in tako naprej.
Kaj pa menite, kako privlačen je Amazon za slovenski trg in zakaj? Zdaj za, mislim, za, za Slovence je sigurno zdaj stalno bolj privlačen, zaradi tega, ker je pač so končno, ne, naša država je končno omogočila, da lahko slovenska podjetja prodajo na Amazonu v Evropi. Ker prej si mogel ti odpreti firmo v Angliji ali karkoli, pa tam prodajati in si imel ogromno nekih birokratskih težav, zdaj pa res končno po tokem času, no, ker so bili vsi pred nami Hrvati pa tako naprej in tukaj res se odpirajo nove priložnosti. Torej lahko slovenska podjetja, ne vem, v Nemčiji takoj prodajo na Amazonu, v Italiji, ogromno nekih možnosti, Francija, Španija, vse tam, kaj je Amazon prisoten, ne. Tako da tukaj imajo zares večjo priložnost in priporočam, da jo probajo izkoristiti, ker ne, samo pošlje izdelka ali pa iz Slovenije pošiljajo v Nemčijo ali pa karkoli, ne, se lahko pač preskusijo pa, pa vidijo zadevo, če se pač prodajajo. Je več odprtih možnosti, ne? Ogromno, dosti več odprtih možnosti kot prej, ja, točno tako, ja. Bistveno več. Ok, a bi za konc intervjuja še kaj dodali? Da želim sem uspešna pot, da super ekonomska fakulteta, jo dobro poznam, tako da, hvala za vabilo, tako da ekonomska fakulteta je bila, ja nekaj mislim, sem bil dodiplomski, podiplomski študent, tako da me veseli, da sem za ekonomsko fakulteto naredil intervju. Evo, sem pa še jaz iskreno zahvalila za vaš čas, za vaše odgovore. Tako. Tako da, evo, to bi bilo zaenkrat to. Super.